Pozdravljena, pozdravljen, kako kaj danes slediš svojemu srcu, vse kaj igraš, si to, kdo si v polnosti in pristnosti. Tu si, da bi zares sledila svojemu srcu, da bi zares sledila svoji zvezdi, ki te vodi naprej in ta zvezda je tvoja duša, ki je veliko več kot to, kaj si sploh lahko predstavljamo, z veliko modrostjo in veliko izkušnjami. Torej, naša duša je ljubezen. In ko smo povezani s sabo, ko smo povezani s svojim srcem, ko smo povezani s svojim bistvom, takrat, ko me zares živimo, takrat smo ljubezen zdaj v tem trenutku. Tu smo zato, da bi živeli srečno. In ne samo srečno, da bi živeli srečno do konca svojih dni, ampak ne jutri ali nekoč nekje v prihodnosti. Ne, tu smo, da bi zdaj v tem trenutku živeli pristno, srčno, srečno, polno življenje. Da bi zdaj bili srečni v tem trenutku. Torej, da smo zdaj srečni v tem trenutku in do konca svojih dni. Ne več čakati na prihodnost. Ustvarimo si zdaj ta dan, zdaj ta trenutek, tako kot si ga resnično želimo. Zdaj tako lepo ptički zunaj pojejo in se igrajo. Zdaj je tudi naš čas, da se mi bolj igramo, da se bolj sprostimo. Življenje naj bi bilo zabavno. Tu smo zato, da izražamo lepoto naše duše. Kaj nas še ustavlja? Kaj so naši izgovori? Zdaj pa je čas, da jih pometemo stran in začnemo naše spomladansko čiščenje z nami samimi. Da v bistvu zamahnemo te izgovore stran in zares živimo življenje, ki si ga želimo živeti. Tu smo zato, da bi živeli življenje, ki nas izpolnjuje. Torej, kaj te izpolnjuje? Danes izbiraj več tega. Tvoja izbira je, ali si srečna, ali pa mogoče ne tako srečna. Torej, kaj boš izbirala danes? Ko smo zares povezani s svojim srcem in smo na svoji srčni poti, takrat res stopamo naprej in ni več časa, da bi mencali ali stopicali na mestu ali se samo premetavali na mestu. Čas je, da sprejmemo odgovornost za svoje življenje, da sprejmemo odgovornost za svojo vibracijo in da se dvignemo še malo više. Kaj te dela veselo? Danes sem prebrala tako lepo misel, da ko sledimo svojemu sijaju, brez truda užarimo vse okoli nas. Torej, ko smo mi srečni v sebi, brez da bi karkoli naredili, brez da bi se karkoli trudili, se ta sreča zliva potem na nas. In to pomeni ne samo na našo bližnjo okolico, ampak na ves svet. Kako je že bilo tisto, da ko me tulj zamahne s krili na drugem koncu sveta, se ta sunek vetra potem čuti na našem koncu sveta ali obratno. Torej, karkoli naredimo za našo vibracijo, s tem hkrati dvignemo vibracijo celega našega planeta, našega vesolja in še naprej. Sledi svojemu srcu, uživaj ta dan napolno, sledi svojemu sijaju, zares je lepa in čudovita in seveda še bolj prisluhni svojemu srcu in sledi lep, čudovit, izjemen dan. Uživaj ta dan napolne. Adijo, čau.